Kljunasto merilo je zelo uporaben in zelo natančen merski pripomoček, s katerim lahko preverimo nek predmet ali pa preverimo naš obdelovalec med delom, če ustreza že želenim meram. Kako ga uporabljamo? Najprej tukaj imamo vijak, s katerim odklenemo mehanizem, da lahko na to kljunostno merilo premikamo. Nato imamo na eni strani čeljusti. S temi čeljustmi lahko izmerimo zunanji premer nekega predmeta. V tem primeru bom vzel ta pokrovček in ugotovim, da gre za 8,6 mm. V tem primeru spet zunanji primer. Gre za 53,8 mm. Nato imam še na zadnji strani še eno čeljusti. Te so za merjenje notranjega premera. Damo v obdelovalec, povlečemo narazen in preverimo skale. V tem primeru gre za 5,75 mm. Prav tako lahko prečim, naredim to, narazen in pogledam na skalo. V tem primeru gre za 49,9 mm. Nato pa, če smo bili pozorni, vidimo, da ko premikam, gre tudi od zadaj nekaj ven. No, to od zadaj je pa zato, da lahko izmerim globino nekega predmeta. Stisnem skupaj in pogledam na skale. V tem primeru gre za 14,45 mm. Kako natančno razberem iz skale kljunastega merila je sledeče. Najprej pogledam, kje se spodnja ničla od skale prekriva z gornjim merilskim trakom. V tem primeru je najbližje 1 mm. Se pravi, gre ena cela in pogledam, kje naprej se spodnja skala najbolje prekriva z gornjo skalo. V tem primeru se najbolje prekriva verjetno tale. Se pravi, bo to 1,35 oziroma 1,35 mm. Poskusimo še en drug primer naključen. Kje se spodnja skala prekriva? Najprej vidim, da gre za 40 nekaj. Koliko 40 nekaj? Gre za 48. 48, ker se ne prekriva točno ničla, je 48 cela. In gledam skalo naprej, kjer se spodnja skala najboljše prekriva z gornjo. V tem primeru bo tale del. Se pravi, gre za 48,65 oziroma 48,65 mm. Še en primer. Kje se spodnja skala najbolje prekriva z gornjo? V tem primeru gre za 110 oziroma 111,05.